Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Tiguan, letnik izdelave 2019, 96 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuštilanec, brez poškodb, brez korozije. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Začita podvozja na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2020, 6 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2020, 7 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju, brez poškodb. Na plastiki, nekaj manjših površinskih praskic. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2020, 6 mm profila.